zahteve. Gospod Bogovič. Prosta trgovina na nek način ima pozitivne učinke, vidimo pa tudi veliko zaskrbljenost med kmeti, tudi posamezni nacionalni parlamenti izražajo veliko skepso. Živimo v času, ko se naprimer sestaneta gospod Juncker in pa gospod Trump in ključen dogovor je, da preusmerimo uvoz soje iz Južne Amerike na Severno Ameriko za željo, da prodajamo avtomobile v Severno Ameriko. Tako enostavno ali pa kompliciran je danes ta svet, zato bo vsekakor potrebno, preden dobimo predloge na mizo, dobiti vse te učinke, ki so bili danes že to omenjeni. Učinki, kumulativni učinki vseh teh sporazumov. 1% se ne sliši veliko, če pa nekajkrat po 1% spremenimo nekaj trgovino, pa lahko to pomeni 10-20% pri ceni tistega produkta ali pa posameznega dela produkta. Zato treba imeti jasne rezultate. Rezultate, kaj pomeni Brexit. Zelo hitro bomo videli, kakšen bo Brexit. Država, ki zelo veliko uvaža tako z Evropske, od drugih držav Evropske unije kot od zunaj. In zato resnično pričakujem vsa poročila, ključno s tem, ključnim tudi o trajnostnem učinku tega sporazuma.